da se čez postal bolj izkušen, dovolj sposoben, da lahko spane, ki jih presojam, izpeljam stvari, koliko da imam postojenje s teželo in izkušen. Ona je rekla, da se bom potem stala ostala. In rad bi vam nekaj povedal, zdaj, ko grem po Tanjo. Pred petimi leti, ko sem je prosil, da me podpre za kandidaturo za predsednika republike, če se bom tako odločil, mi je odklonila in je rekla, da je čas, da če in kolikor mislim, da lahko pomagam v tej državi preko vlade. Pred pol leta sem vprašal, ali da tokrat pripravljam pred kandidaturo, je rekla, da se je tega vprašanja veselila in te razademo rogama zato, ker pred petimi leti je bilo nebo polno zvest v iluziji, da vse čaka na in bi se mogoče do njih stegnil prej lahko. In je bil samo poprečen predsednik. Rekla, zdaj pa je nebo na tabo temno in če boš segel do zvest, to ne bo samo tudi. Kaj pa Lukas, počasno ste dejali, da je šel skozi težko obdobje, ko ste bil predsednik vlade? Luka je včeraj smo bili na kosilu in sem mu rekel, Luka bo šel z mano jutri v Cankarjev dom. Je rekel, lej oč, jaz bom na prisego šel zelo vesel in sem zelo ponosen. Jutri pa ne bom stal za tavo, pa ne zato, ker ne bi bil ponosen in vesel za tavo, zato, ker bi rad stal pred ljudmi takrat, ko bi dosegel svoje uspehe, ko bi sanjal svoje sanje, ko svoje sanje. In se mi zdaj na nekaj tako romantičnega, da vam ne moram povedati. In sem vsel 14 let, pa sem mi zdi, razmišljal tako, kot bi si je želel, pa nisem bil mogoče tako. Tako modem. Slikaš te pučkami dvemi, ki si rad. Kot? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12 let sta stara. To pa zelo veliko. No, krita sam. Kdo bo slikal? Jaz. A, evo. Aha. Ja, predi, mi si mali. A ja, ti bi se vsedil, dobro, dobro. Sam pogledajte. Še gor pogledajte. Malo gor pogledajte. A mamita pustitev, ker vidiš šta. Kul, hvala. Ok. Ajde, lepo se imejte. Pasta nas. Mimo pa nove sprav. Krita, vidite, sem.